Me zanima glede športnikov, ne? Športnih dosežkov pa poškodb v povezavi z AEQ-jem. Zanima me vse tvoje izkušnje glede tega, tvoje mnenje glede tega, težave, ki jih vidiš v družbi, glede športnikov. Ne? Vse nekaj sva že načela prej, kaj si omenil. Za rekreativnih ali na splošno? Na splošno bi rekel, no? Pa lahko oboje pokrijeva, ne? Če se kdo najde. Šport je v bistvu tako, ko so se že pogovarjala, žrtev pretiravanja. Više, hitreje, močneje, to je vse cool. Če te delaš zmerno in usklajeno z sposobnostjo telesa, da postaja boljše, ne pa sposobnostjo ega ali pa zavesti. Zdaj problem, kot ga AEQ dojema in se do njega vede, je pač ta, da telo čas dojema realno, zavest dojema čas relativno. Zdaj, dojemanje časa strani zavesti je pa, koliko natančno znamo določiti čas zavestno, je pa odvisno, koliko dobro imamo povezavo med telesom pa med zavestjo. Ker telo je nek, recimo, metronom, ki je 1 sekunda, zavest pa ta čas dojema relativno. Zdaj imam program AEQ dihanja, kjer delajo po metronomu. In ko jih pa vprašam, jih pol, ali pa še več kot pol reče, da imajo občutek, da ta moj metronom je pokvarjen. Da včasih je razmak med enim pa med drugim udarcem ful dolgi, drugič je ful kratki, čeprav vsi vejo dejansko, da on dela pač tako, kot dela. In tukaj je pa problem, da če zmanjšamo vpliv telesa na zavest, potem se ne zavedamo realnosti časa. In potem, ker se ne zavedamo realnosti časa, se lotimo dvigovanja forme, brez da upoštevamo realen čas, ki je potreben, da se telo izboljša, ampak gremo prehiter. Hočemo v 2 mesecih narediti nekaj, kar bi realno rabili maraton pol leta. Recimo, vse na koncu. Se isto je pri podjetjih, isto je pri vseh stvareh. Vse hočejo, recimo razvoj avtomobila, če gledaš, hočejo čim bolj na hiter, pa pridejo pa napake. Pa to nismo videli, pa ono nismo, ali pa če gledaš programe, igrice. Včasih so mogli kaj? Igrico do konca razviti in dati na CD in to je to. Danes igrico naredijo na 3/4, pa sam dobivaš peče, ne. In na tak, se pravi, odnos do časa, ki ga spet tehnologija danes omogoča, da če ne bi bilo interneta, tudi danes igric ne bi mogli. Na ta način. In pri športu je isto. Kaj vidim recimo pri ljudeh, ki pridejo k meni zaradi posledic športnih poškodb ali pa z namenom, da bi izboljšali športne rezultate, oziroma najbolj pogosto pridejo zaradi tega, ker ne morejo odpraviti razliko med rezultati na treningih pa med rezultati na tekmah ali pa dirkah ali pa pač karkoli že je. In ni mi jasen, zakaj je ta diskrepanca. Ne? In pa v bistvu, ko gledaš, vidiš, da se pri športu, pri pripravah na šport, pri zahtevah, ki jih imajo do športnika ali pa športnik do sebe, čas jemlje relativno, nerealno. In pol relativno odnos do časa poskušajo vsiliti telesu, ki pa ne more čas dojemati relativno, ampak samo realno, in pol pride do konflikta. In ta konflikt pol se izrazi v obliki poškodb, v obliki obrab, v obliki ponavljajočih se napak. Kljub temu, da so vsi, ki so noter v procesu, trdno odločeni, zavezani in naredijo vse, kar je v njihovi moči, še več kot tega, da bi to spremenili, delajo račun brez telesa. In pol telo pa sam pošle. Prosim plačati, s tem, da telo računa z obrestmi. In te so, tle, ko to delaš, više so. Ne? In pol pride do takih paradoksov, da običajno, ko delam z nekom, ki je zelo športno aktiven, je za svoje leta realno gledano v slabšem psihofizičnem stanju kot nekdo, ki je
zmerno športno aktiven. Čeprav se jasno ta oseba tega ne zaveda, ker je prepričana, tudi zaradi ločenosti med telesom in med zavestjo, da je on v redu. Sam ima pa težave, ki jih pa ne zna razložiti, in je pol išče rešitev, recimo pri AIQ-ju, ampak pol, ko delam z njim, bolj spoznava, kje je hotel prehiteti čas. In zaradi tega prehitevanja časa, ki ga pa čas ne dopušča, ker nimamo časovnega stroja, pa vprašanje, če ga bomo kdaj sploh lahko razvili, to bližnjico moraš pa plačati s tem, da si slabši na nekem drugem mestu. Pa ni nujno, ne govorim za samo poškodbah telesnih, ampak pa vidiš, da imajo zaradi prevelikega pritiska, nerealnega odnosa do časa, imajo lahko poškodbe v partnerskem odnosu, imajo poškodovan odnos do otrok, ali pa do sotekmovalcev, ali pa do strokovnega štaba, če ga imajo. Ne? In pa vidiš, da mogoče telesno niti ni poškodovan, ima pa poškodovane odnose okrog sebe, ampak to je poškodba, če gledaš, enaka, zaradi tega, ker prehiter želi doseči nekaj, kar telesno dejansko po realnem odnosu do časa ni mogoče doseči. Drug problem, ki je pa pri športnikih zelo pogost, je pa to, da otrok čuti, da je njegov starš imel močno željo, da bi uspel v nekem športu, in pa intuitivno njegovo željo prevzame za svojo. In pa si on izrazi željo, oče, recimo, je imel ful močno željo, da bi bil uspešen košarkaš, pa ni. In pa njegov sin to začuti, in pa on vse razvije ful močno željo, da bi on bil uspešen košarkaš. Jasno, ko to oče vidi, je navdušen. Pozitiven feedback. Mu bo vse dal, pel ga bo, kamor bo hotel, dres kupil, tenis copate, karkoli. Sin bo vreden takrat. Ja, in pol sin vidi, to je pa dobro, mava odnos, nadstandardn, pol doskrat mama, ker zgine v ozadje. In pol sin daje veliko več v to, ker je prepričan, da to želi, njegovo telo pa ne. Ker enostavno to ni želja njegovega telesa, ampak želja njegove zavesti oziroma podzavesti, ki jo je dobil od svojega očeta. In pa se zgodi kaj? Tam pri 14, 16 ali pa 18 se začnejo v telesu dogajati serija čudnih, nenavadnih poškodb, nima sreče. Tem pa res ni usojeno, rečejo. Ali pa koliko se trud, ampak glih, ko je bil zelo dober, mu je počela tetiva, je zlomil nogo, je padel, nekaj. In pa, ko z njimi delaš, točno vidiš, da v glavi imajo jasno, hočem to. Če pa gledaš na isti odnos do iste stvari, pa opazuješ sem njihovo telo, pa zbrišeš njihovo zavest, pa njihov super ego, pa vidiš, da teleso se upira to, kar dela do konca. In jasno, dokler imaš ti dovolj močen motiv, boš ti telo povozil in boš šel naprej, tako kot podjetnik. Se to sem hotel vprašati, ne? Isto. Je zelo podobna situacija. Isti, podjetnik bo isto rekel, hočem ta startup dvigniti na to. Čeprav bo mogoče pa delal nekaj, kar se mu telesno upira. In pa ga bo telo vedno bolj poskušal, halo, jaz sem tudi tukaj. Daj, ni cajta, daj, moramo. In pa bo dosegel to, pa bo pa telo rekel, pa ko bo dosegel tisti nek zastavljen cilj, bo pa njegov motiv takrat padel in bo ta diktatura uma nad telesom, uma nad materijo popustila, tako da bo telo, kot da bi ga spustil iz
ograja ven, bo pa ponoril. Ne? In pa se jim takrat sesuje. Recimo tipičen primer tega imaš, en kup raziskav je bilo narejenih, da ne vem, 50-60% maratonskih tekačev v enem tednu po pretečenem maratonu zboli za neko respiratorno prehlad ali pa kaj hujšega še. Statistično verjetnost je to nemogoče. Ne? Pa, ko teče, gre tok prek sebe, z močjo volje, da pa je treba plačati pa ceno na ta način, da se pa mora umiriti, ker ga telo prisili to. Ali pa, ne vem, taken zelo očiten primer tega nerazumevanja med zavestjo pa med telesom so stres fakture, kad ti kar kost poč, na nogi, stopalu, kjerkoli, pa sem pišel, kaj treniran, zdrav, mlad, teče malo tam, džugira po stezi, pa mu kar kost poč. Koga je, da je to neka 80 let stara teta, še rekel, ne, ok, osteoporozo, pa to, ampak točen, če gledaš z vidika, ko vidiš, da ga ima telo že toliko poln kufer, da enostavno ne ve, koliko bi ga ustavil in ga pa ustavil na tak način. Ne. In pa to hitro sanirajo, pa on, pa športnik še hitreje gre nazaj v priprave, ne. In pa se mu ta problem prestal pa nekam drugam, v bolj konkretno obliko in pa priješ do tega, da so, ne vem, tam pri 25, 27, 30 letih že vsi več ali manj večkrat operirani, rehabilitirani, poškodovani. In reče, lej, to je pač cena, ki jo moraš plačati. Te dve vidiš, da želi s tem, ko bo dosegel, dokazati se pa drugim, da ni tak, ko so rekli, da je boljši, ali pa da neko neuresničeno željo njegovih prednikov on uresniči zato, da bojo oni zadovoljni in pol dela to, kar dela v nasprotju s svojim željami. In pri takih športnikih pride pol do nadpoprečno velik težav, ki se jih pa pol da reševati skozi to, da jim to na njim razumljiv način razložaš, da pa skozi aktivne terapije ali pa vaje dejansko se zavejo, kako slabo čutijo telo, pa jih pa tudi jasno moram naučiti, kdaj je dobro, da telesa ne čutijo, kdaj ga pa morajo. Ker je logično, da nas ti ne moreš v vrhunskem športu skozi čutiti telo. Ja, ker pa boš rekel, sorry. Preč neprijetno. Ja, lahko pa, ker ne vem, dela s tenisačem in ga vidiš, ko hod k tebi na srečanje pride in točno vidiš potem, kako hod, da je tenisač, tudi če ne bi vedel, ker ima zategneno recimo en kup mišic. In zdaj, če bi tako hodil po tenis igrišču, bi rekel, ok, razumem, da igra tenis in je pripravljen da uvrne servis in ima zategnene mišice okrog desne rame, drugač diha več, teže ima na eni strani kot na drugi. Je logično, mora biti nesimetričen, zato da bo lahko bil dober v nesimetričnem športu. Ampak od njega vidiš pa, kako gre z avta ali pa kako sedi, čeprav ne igra v tenis, pa vidiš, da ima pa tukaj kronično nesimetričnost, ki jo pa fura zdaj že 24 ur na dan, ne samo na 4 ure, ki trenira, ampak še v njih 20 ur, ki ne trenira. Pa je možno na nekih high levelih, lahko rečeva poslovno ali pa v športu, sploh preklopiti ali plačaš za ta preklop tudi neko ceno v manjšem performansu, takrat, ko pa se dogaja. Ker tako razmišljam, če je nekdo prilagojen na vse načine temu, da performa v določeni stvari, se mi zdi mogoče logično, da je tudi v tem stanju izven te igre, ne? Da je pač to neka cena, ki jo moraš plačati. Ne? Sej, veliko se pogovarjamo o tej ceni, ki jo plačaš za nekaj, pa o posledicah. Ne? Vse ima ceno, ne? Vse ima akcija, reakcija. Ne? In a se ti zdi, da je možno imeti nek balans, čeprav delaš stvari, ki so totalno izven balansa, se pravi si na tej distribuciji full na vrhu, ne? Se pravi, nisi v balansu generalno. Tako je. Eno od osnovnih pravil
ki ga vidiš, je, da tisti, ki te na vrh pripelje, te bo tudi z vrha spravil dol. Ista stvar. Ista stvar, če jo ne spremeniš. Zdaj, logično je, da ko ti se dviguješ, boš dal vse od sebe, si mlad, zagnan, zdrav, greš in prideš na nek nivo. Potem pa, če prehiter priješ na ta nivo, ne, če greš ti počasi, poli tak ni nobenega problema. Jaz sem danes tržišče, recimo tem zahteva od športnika, da je čim prej, čim boljši. In tukaj je pol ta konflikt, ki sem že na začetku rekel. In zdaj, ko ti v določeni točki, ker recimo k meni itak ne pridejo, ko je vse v redu, ko bi, ne, pridejo, ko ne morejo več biti tako dobri, kot so bili do takrat. Takrat pa vidiš, da je ta pristop, pa njihov mindset, pa odnos med njihovim telesom, pa njihovo zavestjo, ni več dovolj dober, da bi lahko ostali na nekem nivoju ali pa šli še višje, seveda je treba spremeniti tudi pristop. Ampak takrat so oni že imajo neko pozicijo, imajo neka sredstva, so dosegli nek nivo, pa niso začetniki. In takrat ne da, mi za podjetnike in za športnike, takrat ne da ali bo ali ne bo to naredil, ampak dejansko mora spremeniti in v življenje dodati več kreativnosti. Ker drugače pa si konj, ki sem gre in na tak način pa ne moreš biti dolgo uspešen, ne v poslu, ne v športu, ne kjerkoli drugje. Mora se transformirati na tej poti. Če ne boš mogel pa začeti golfati, čisto simpel. Tako, ne vem, podjetnik. Najprej je ful kreativen, inovativen, tak in drugačen, zaradi tega uspe. Kaj se zgodi, ko je uspeh večji? Pritisk na njega je vedno višji. Če hoče pritisk zdržati, mora biti vedno bolj trd, mora biti vedno bolj napet. Najprej 1 uro na dan, pol 2 ure na dan, pol 3 ure na dan in to se pol v 10 letih recimo priješ, da si skozi trd, tudi ko spiš. In potem prije do tega, da se ne zna več sprostiti, razen s kakimi odvisnostmi, recimo jim. In taka oseba pa je izgubljena kreativnosti. Ali pa je kreativna samo, ko ga ima malo, ali pa vzame določeno substanco, ni pa naravno, ni sposoben iz svoje sproščenosti razviti spontanost, iz spontanosti pa kreativnost. In pa izgublja edge v poslu ali pa v športu, postane predvidljiv, postane trmast, zategnen, še eno ful dobro nadaljevanko, milijarde, billions. Billions. Poznam, ampak nisem gledal še. To so kaj neki milijarderji, ki so full high performeri. En hedge fund, pa en državni tožilc in pa pogledaš, koliko igrata tenis, celo serijo, kdo bo koga. In pa vidiš, da tudi recimo oba dva sta full high performance, sposobna brihtna v spomin, vse v nulo, ampak družabno življenje pade, zakon pade, ampak ta stres vidiš, koliko jim v bistvu vzame sposobnost, da bi razmišljali kreativno. In pa se morajo obkrožiti z ljudmi, ki so kreativni. In pa reče, daj mi ideje. Daj, spomnim se jih, nimam jih. In zdaj, če tu ne znaš najdeti to sposobnost, da se sprostiš, ker je pa pol problem, ker se kronično zategneš na poti na vrh. Bolj, ko si kronično napet, slabši je stik tvojega telesa s tvojo zavestjo in bolj kljub temu, da se ti zavedaš, da so zdaj stvari take, da se lahko sprostiš, se telo ne sprosti. In bolj, če ni sprostitve, ni spontanosti, če ni spontanosti, ni kreativnosti. In bolj v bistvu izgubljaš sposobnost, da dejansko s kreativnostjo dviguješ rezultate, tako poslovne kot športne, pa ti pa ostane sem kaj še, golfat, utaje, manipulacije, prevare, doping in kup teh stvari, zato ker si toliko vložil, pa tak status imaš, pa ta je dobra ena, mislim, da je židovska kletvica, da Bog da imao, pa nemao. Te najbolj boli, da imaš. Zdaj, če ti nikoli nimaš otroka, pač okej.
ampak najbolj umre, boli ja. pa, če ga imaš, pa ti pa umre. Ne? Zdaj, ko ti dosežeš nek status, neko stopnjo, pa vidiš, da ne moreš več obdržati, boš naredil vse, tisto, je dovoljeno in tisto, ni dovoljeno. Ne? To, kar mi jaz nudim, je pa, da začnejo to kronično zakrčenost čutiti in pa spoznajo, da so že toliko dosegli, da dejansko ni več niti potrebno, da so v napetosti 24 ur na dan, ampak če so 4 ure, kot tenisač, ko je na tenis igrišču, je nesimetričen, bolj stop na desno nogo, pa bolj ima napeto desno ramo od leve in tako naprej. Ko pa zaključ s tenisom, pa se sprosti in hodi, kot da ni tenisač. To je ga recimo pri AEQ-ju učiš. In na ta način v bistvu si povrne bolj pravilno razmerje med sem napet, ker sem pod pritiskom, zdaj pa, ker sem bil pod pritiskom, sem dosegel določene rezultate in sem si zaslužil počitek. Zdaj pa počivam in ko počivam, hočem biti pa sproščen. Zdaj to vsi itak hočejo, sam, če je nekdo kronično napet, pa se tudi takrat, ko naredi posel, ko dobi medaljo ali pa karkoli, on je še kar napet. In pa se ne more do konca sprostiti, pa prije še drug problem, mišičen, je pa to, da poln potencial mišice lahko doseže samo, če jo do konca sprostiš. In takrat se do konca napolni z energijo, potencialno energijo, zato da je pol, ko jo potrebuješ, ko pa ti potrebuješ kinetično, gibalno, pa ti pošleš v mišico signal, da se ne iztisne, skrči, da se dvigne tonus in se ta potencialna spremeni v kinetično. In zdaj, če ti ne moreš mišice do konca sprostiti, ker je ne znaš, ali pa ne veš, da obstaja senzorno-motorna amnezija, pa ne veš, da je to čustveno pogojeno stanje, ki ga razviješ večinoma že v otroštvu in tako naprej, ti niti ne veš, da tvoje mišice ne morejo dosegati polnega potencijala, ker se ne sprostijo do konca. Bolj, če gledaš, da mišice definirajo, kdo mi smo vedensko, ker omogočajo gibanje pa tisto, kar mi smo, pa vidiš, da recimo nekdo, ki se ne zna, ali pa tudi ne ve, da se ne sprosti do konca, nikoli ne doseže polnega potencijala in pa poskuša na druge načine pride do tega polnega potencijala, kar je pa nepravično in nepošteno. In pol vodi v travme ali te osebe ali drugih oseb, ker jih recimo preveč delavce izkorišča, ker ne razmišlja dovolj kreativno, da bi ugotovil, kako dvigam dodano vrednost. Pa bi lahko ljudje recimo delali 4 dni na teden, pa bi v teh 4 dneh zaradi boljše kreativnosti vodstva podjetja dvignili dodano vrednost med vhodom pa izhodom in bi dosti zaslužili, da bi lahko delali recimo en dan manj, pa bi ljudje imeli recimo 3 dni dopusta, pa bi bili bolj sproščeni, bolj svobodni, hkrati pa imeli dovolj sredstev za normalno življenje in bi bili manj občutljivi na COVID, bolj zadovoljni s sabo, z življenjem, ki ga živijo izven službe in tudi v službo bi prišli bolj polni idej pa vsega ostalega. Sam to narediti pa ne moreš kar tako, da se odločiš. Zdaj bo nekdo poslušal to, bo rekel, ok, od jutra naprej bo pa, ker ti imaš zmeri noter vseb kronično zakrčenost, ki je podzavestna in glih zato je... Nimaš dostopa. Ne veš, da je imaš. Ja. Lahko sem tako sekundarno opaziš v določenih načinih, kako živiš, ali pa ko greš razmišljati, zakaj mi se dogaja to, kar si ne želim, je skoraj vedno odgovor, zato, ker imaš podzavestno zakrčenost telesa in ne znaš čutiti pravilno časa, ali pa se ne zavedaš časa realno, ampak relativno in pol je tukaj, ker pa čas določa potek vseh dogodkov, ker zdaj, če bi čas dal na 0, bi se zgodil kaj? Vse bi obstalo, se ne bi premaknilo in vsi bi nehali živeti. Statika v bistvu. Mir, mrtvo, umrli bi. In zdaj je logično, da če imaš ti odnos do ene vrednosti, ki rečemo čas, popačen, čas je pa tisti, ki absolutno ureja, kako se vse dogaja,
imaš pa problem. In zdaj, ko se učijo IQ metodo, dejansko se učijo, kako razumeti čas. In pa lahko tudi športnik bolj realno, sam pri sebi razume, tukaj imam to pa to težavo, in pa lahko bolj realno oceni, koliko časa mora vložiti, pa na kakšen način, da bo to uredil, da se bo tukaj dvignil in bo lahko šel pol na višji nivo, brez da bo iz telesa zahteval preveč. In ga pol telo ne bo rabil skozi poškodbo, bolezen ali pa bolečino opominjati, da ima nepravilen odnos do časa. Samo to pa je kombinacija, da razume, da čuti, da spremeni dihanje in tudi pol, recimo na višjih ravneh se tudi veliko dela na spanju, ker je spanje spet osnovni predpogoj za vse ostalo. In če imaš ti lahko ne vem koliko zdravo ješ, pa ne vem koliko pravilno piješ, pa se ne vem koliko pravilno gibaš, če imaš spanec nekvaliteten, bo vse ostalo šlo. Ne bo učinkovito. Ne. Tako da tukaj je šport, čeprav pač delo športnikom ali pa s poslovnežem je podobno. Ne.